Isuse, oprosti mi, ker sam vina žočam dajal ti. Isuse, oprosti mi, ker smo za tvojo suknjo šivali. Isuse, oprosti mi, ker sem odhajal, ko si jokal se. Isuse, oprosti mi, in da na križu zame jokaš še. Zdaj, Gospod, se vračam k tebi, sprejmi svoje me srce. Zdaj, Gospod, želim si k tebi, moj Bog, ljubim te. Isus, oprosti mi, Isus, oprosti mi, Isus, oprosti mi, Isus, oprosti mi. Spominjam se trenutka, ko sem ga zagledala. Spominjam se, v kateri ulici je bilo in pred čigavo hišo. Spominjam se, kako nizko je bilo sonce in kako visoko so segale sence čez pročelje hiše. Spominjam se Jožefa in njegove krepke roke, ki ga je objemala čez deška ramena. Rekla sem mu: "Sin moj, zakaj si nama to storil? Mar ne veš, kako sem žalostna in kako sva te iskala?" "Zakaj si žalostna?" mi je odgovoril. "Zakaj sta me iskala?" "Saj vesta, da moram izpolniti očetovo voljo." In odšli smo domov. Žalostno pesem je pela ptica. "Kje je moj sin, moj otrok? Ste ga videli?" Želim sprejeti svoj križ, za vsako ceno, Gospod. Saj vem, da prej, ko ti rečem da, prej se bova srečala. Kaj ga bolj boli? Udarci biča ali posmeh? Kaj ga je ranilo bolj? Se mu bolj zarilo meso pod kožo? Trnjeva krona ali prezir? Kaj je težje prenašati? Križ ali poželjive poglede? Včeraj, ko je stal pred ljudmi ranjen, krval in gol, kot jagnje pred volkovi, sem se spomnil, da sem ga nekoč že videl golega. Ko sem ga videl prvič, ob Jordanu, a tedaj se je slekel sam in množica ljudi na obeh bregovih reke je spoštljivo umoknila, ko je zabredel vodo. Krstnik je vpil: "Glejte, jagnje Božje!" Vsi so ga zapustili. Še jaz, ki sem trdil, da sem mu najljubši, sem stal daleč stran in le nemo opazoval. Križ je pripravljen in žebri skovani. Položil je svoje belo, sveto telo na križ, kot bi sedel na prestol
in zdelo se mi je, da slišim krstnika vpiti: glejte, jagnje Božje. Potem se je strnilo. Jagnje sredi okol. Ti si vstal nebo, kraj sodnih sveta, sladki živi srca. Ti si šel na križ, strt od naših sol, jagnje sredi okol. Ti si vstal nebo, kraj sodnih sveta, sladki živi srca. Včeraj smo ga pokopali. V grob smo položili mrtvo telo in dišave, da bi čistile zrak, a nekaj reči je ostalo nerazčiščenih. Skalo smo zaprli vhod v grob, a nekaj vprašanj je ostalo odprtih. Hiteli smo, da nas ne bi ujela tema, a je tema nas že zdavnaj prehitela. Kajti luč je prišla na svet, a ljudje so bolj ljubili temo, kakor luč. Nekoč sem v zavetju teme prišel k njemu, da bi razčistil nekaj reči, da bi mi odgovoril na nekaj vprašanj. Rekel mi je, da se moram, če hočem razumeti, roditi še enkrat. Kako naj se star človek rodi še enkrat? Iz vode in duha, mi je odgovoril. Nisem razumel, čeprav sem hotel razumeti. Nisem verjel, čeprav sem želel verjeti. Zdaj pa je ta, ki je govoril o rojstvu, umrl. Ta, ki je govoril o Bogu, je odšel k Bogu. Luč je ugasnila in pogreznili smo se v temo. Včeraj smo ga pokopali. In z njim sem pokopal svojo vero in upanje. Obstajala je le še ljubezen. Ljubezen ni umrla. Ljubezen se ne stara in se ne utrudi. Ljubezen ne leži v grobu. Ljubezen živi. Tebi gre za slava. Življenje s križi in s križem, do srečanja z njim. Vita Dolorosa so zato zgodbe naših žalosti, naše poti od Poncija do Pilata, od Pilata do Kalvarije, od Kalvarije do vstajenja. Ilustratorka Vite Dolorose in dokumentarna razstava o škofjološkem pasionu je slikarka Agata Pavlovec. Agata, pripetite. Agata je sodelovala že več kot na stotih skupinskih razstavah in kolonijah, samostojno pa je razstavljala 26-krat in to od leta 2002. Njene slike ilustrirajo iskanje ravnotežja med duhovnim in materialnim, med etično senzibilnostjo in fizično pojavnostjo tukaj in zdaj.
je tudi koordinatorica škofjološkega pasijona in prireditev, ki se bodo dogajale leta 2021, ko bo 300 let prvega dramskega dela v slovenskem jeziku. Pred več kot 20 leti sem se malce več družila z Marjanom Kokaljem, tako da sem bila nekje v zadju, ko je Marjan se loteval tega škofjološkega pasijona. No, s to razstavo, škofjološki pasijon, ki sicer ni samo moje delo, ampak zasnova pa je, jaz sem hotela povedati, kako je škofjološki pasijon, kaj so njegove osnove, s kje prihaja, to se pravi Škofje Loke, in pa kako se ga pravzaprav dela, ker je vseeno prizoritve so, predstava je to spektakel in so v bistvu same priprave zahtevne in res velik ustroj ljudi, ki sodeluje pri tem in upam, da sem vsaj malce prek fotografij približala to mogočnost škofjološkega pasijona. No. Sicer pa ja, naslednje leto bo 300-letnica in bodo uprizoritve v Škofji Loki, tako da takrat boste pa še bolj videli, kaj sploh je to, tako da vabljeni. Tako da jaz že letos pripravljam dneve škofjološkega pasijona in to je tako v bistvu skor nek uvod in se res zahvaljujem županiji Dravlje, da v bistvu še preden se je v Škofji Loki zares začelo, tukaj že en uvod delamo, tako da res hvala. Ja, dneve škofjološkega pasijona so vsako leto v Škofji Loki, letos je več kot 15 prireditev, pa ne samo v Škofji Loki, tudi tle pri vas, pa v Selški dolini, Poljanski dolini. In takrat sem spoznala na Romualdovem dnevu Gregorja Čošina. In ker se me je tekst zelo dotaknil in moram reči, da še danes se mi koža kar naježi, ker dolg časa sem rabila za razmišljanje in da sem skombinirala v glavi te biblijske zgodbe in v bistvu zgodbe naših križev, tako da sem ga predelala, prežvečila in ko sem dokončala ilustracije, sem samo v lanskem letu poslušala eno branje v Škofji Loki in potem sem mogla prav počivati. Ampak danes tako kot sveže, res krasen tekst in hvala Gregor Čošin, da sem lahko ilustrirala. Še en krajen spomin bi postila župniji Dravlje v zahvalo, tako da gospod, tole, hvala res najlepša za ta dogodek. Upam, da prijete tudi še pri Škofjo Loko. Z nami je pa tudi dramski igralec, gospod Gregor Čošin, sedaj svobodni umetnik, pogosto pa tudi režiser ljubiteljskih in polprofesionalnih gledališč ter vsako jutro gost na naših domovih. Na edinstven način spaja krščanske in druge družbene teme z umetniško besedo, ki je včasih humorna, že naslednji hip smrtno resna in zadene naravnost v srci. Lahko ga gledaš in poslušaš enkrat ali večkrat, pa vsakokrat slišiš nekaj novega, ker ima besedilo toliko sporočil. Avtor Vite Dolorose, gospod Gregor Čošin, prosim, če predate se. Ljubezen pa ne umre. Ljubezen se ne postara in ne utrudi. Ljubezen živi. Iz trpljenja v ljubezen. Bi nam še kaj svetovali na poti iz teme v svetlovo? Jaz ne prav neč. Ne, jaz moram reči, jaz počivamo to Twitter. Jaz nisem eno leto te knjige vzel v roko, zato ker je pošla v enem mesecu lani in nisem bral. Zdaj sem jo slišal po dolgem času spet. Ja, je polna tis, imam sabo, če to želi si lahko prvoč, da bom imel te slike tudi doma. Jaz jo nimam več, vse sem razdala. Gleda, zadnje imam preizredno, tako da vam zda oba avtore te knjige, se vam lahko podpiše to knjigo, sam pomenem. Te besede so prišle od nekod drugod, jaz sem to zapisal, hvala Bogu se lahko po to podpišem.
tok ne puha mi Bog dopusti, vse ostalo pa moram reči, jaz ne zveni tako napiteno, jaz takrat tam, ko poslušam te besede, meni se koža ježi, ne vem, odkot je to prišlo, ni moje, jaz sem sam podpisan zraven, tako da nimam nobenega drugega na sveta, glejte slike in berte in nosite križe. Jaz bi se rad zahvalil, vse zahvaljujem vsem, ki ste pripravili to razstavo. Smo že slišali, ne? Zdravlje imate hiterno, zdravlje smo vedno korak naprej. Tako da res, hvala za to čudovito razstavo. Ste povabljeni v petek, ko bo duhovni večer, z dvema režiserjima, patrom Marjanom Kokarjem in Borutom Gartnerjem. Bosta nam predstavila škofjeloški pasijon, tako da ste zelo lepo povabljeni. Jaz se bom pa zdaj še samo zahvalil ustvarjalcem te razstave. Upam, da imam dovolj vedno. Tako, jaz te povabim, da si razstavo pogledate, ne samo danes, da tudi povabljeni mogoče, ko ne bo tako gneče, da se vzamete čas, pridete, pomeditirate, lahko tudi kaj zmolite. Jaz upam, da bo vsakega nagovorila. Tako, želim pa vam. Hvala še enkrat, lep večer.